Včeraj smo prevzeli Bavarijo 44-letnik 2002. Jadramo zdaj v Beograda proti Sukošanu, tu pred nami je Bašman. Danes imamo kar neki vetra, tako da že cel dan jadramo. To je Bavarija 44-letnik 2002. Tole kuhinski kotiček, dve kabini, simetrični. MVC, se pravi, salon je velik, pa je pa tukaj le še ena kabina, kjer sta dva pograda. Tukaj je master kabina, pa še en WC, spalnica. Ja. To je to, tole je naš dom za ta teden. Svetilnik Veli Rat na Dugem otoku. Še malo obiska svetilnika Veli Rat na Dugem otoku. Evo, zelo lep, visok, lep. Vreme se je malo poslabšalo, v smislu, da ni toliko sonca. Ampak je vseeno toplo, kopamo se. Prej smo bili na potopljeni ladji, smo malo uživali tam, malo je toka, tako da če bo kdo si šel to ogledati, naj pazi na tok. Gre kar nekaj, tako da treba kar pospešeno plavati.
pa je pod kravko slavno. Bravo, Timi! Mi smo danes prespali na Salju, smo rabili vodo, malo elektrike, zdaj pa bomo izpluli, pa gremo dol proti jugu. Vreme je lepo, tako da akcija. Pa tam glej globino, pa črto, ne? Kam peljemo, ti gre? Je lušno, poveč je lušno. Bravo, Tim, bravo. Prispeli smo do toka Vrngada, kjer je peščena plaža, Mivka. So zasidrali, ker veliko plovil je. Tako da so šli malo na plažo pogledati, kako zgleda. Potem pa nadaljujemo naprej. Nekaj vetra se kaže. Tako da bomo verjetno spet lahko malo več jadrali, kot pred dnevi. Koliko je globina? 21 metrov. Ja, koliko hitro gremo? 4 vazde. Koliko imamo še do cilja? 5 mil. Pa ti vsi. Ti boš pravi, ti si pravi skiper že.
Smo na Lastovo vezani na boju. Gre malo po Lastovo pogledati. Mogoče zvečer malo poteči. Po dan minil. Danes je bilo kar valovito na odprtem morju. Ker je pihal jugo celo noč. Pa pol do podneva. Ko smo mi pluli, je bilo zelo malo vetra. Tako da smo mogli večinoma na motor. Po teh velikih valovih. Tako da smo se kar malo naguncali. Malo jih je bilo strah. Malo jim je bilo slabo. Ampak smo preživeli. Evo, tle pa še čovne shranjuje na streho. Malo nas prihodil po Komiži, danes bomo tukaj na boji prespali. Se še pa zdaj malo po mestu pogledati, kako izgleda. Po ulicah je kar prazno še, zvečer pa bo verjetno težko hoditi tukaj.
še malo sprehoda po Hvaru. Zdaj si grem pogledat tole trnjavo na vrh Hvara. Spodaj imamo jadrnico za sidrame pred Hvarom. Veliko prometa je, zato je veliko valov. Tu se kar guncamo. Več takole zgleda pogled dol, tam na pakle na otoke. Naša jadrnica je tam na Vogalu. Zdaj pa si grem tole gor ogledati.